Prva tekma težka, sigurno kvaliteten nasprotnik, čvrsti dvoboji na začetku, težko igrišče, ampak smo se hiter prilagodili. Hiter smo prišli v neke priložnosti, kjer bi lahko rezultat obrnalo svojo prid. Žal, tokrat nismo bili uspešni, verjamem pa, da bomo že na naslednji tekmi pokazali boljšo igro v fazi napada in bili nevarnejši. Ja, tekma bila težka, nasprotnik je bil težak, čvrst, močni so bili. Mislim, da smo dobro odigrali, čeprav so nam manjkali tudi igralci naši, ampak mislim, da je bilo pošteno ena točka, fair. In ja, gremo naprej.